Hej, dobrodošli nazaj na mojem kanalu, moje ime je Teja in to je tvoja dnevna doza vitamina P. Pogovorov o telesu, umu, življenju. No, čeprav danes se bomo malo manj pogovarjali, pa malo bolj supihali gor v klanc in namera današnje poti na vznot je, da ne obupamo takoj, kar rata težko. Ne, danes ob hoji v klanc in pa tudi sicer v življenju. Gremo pa danes tijale gor, na Boč oziroma na Štajerski Triglav, kakor se mu tudi reče, zakaj, nimam pojma, tako da če kdo ve, lahko spodaj v komentar napiše. Na Boč vod ful enih poti. Gremo danes po detičkovi poti oziroma po gozdni učni poti, ki je kratka, pač vsaj do doma je kratka, ampak strma, tako da bo več kot dovolj priložnosti za vadbo današnje namere. Pot se po začetnem 15-20 minutnem vzponu zravna, tako da se lahko končno malo človek nadiha, a ne? In počasi se že bližamo domu na Boču. Ampak tle se pot za nas še ne konča. Kolikor vidite, ne, bi lahko do sem prišli tudi z avtom. Ampak to res nima nobenega smisla, a ne? Če se že odločimo, pol gremo v tudi spodi gor. No, ampak ne vam bo, no. Vam vsem povem, da se lahko po cesti pripeljete v bistvu do doma, kjer vas čaka kakšen topo čaj po zim, kakšen sok zdajle, ali pa lahko prijete tudi na kosilo. No, mi pot nadaljujemo tijale gor, ne sicer na ta stolp, ki se najbolj vidi, ta ni za pohodnike, ampak na tizga lemičkega tamle nad mojim prstom, ki upam, da ga vidite. Ampak še preden nadaljujemo, je nujno treba najprej nekaj pojesti. Ker zjutraj smo vstali, zato da se izognemo gneči, zdaj pa so baterije pošle. Evo tako, baterije malo nafilane, mi pa gremo naprej. Piše še 50 minut, ampak se mi zdi, da bo malo manj, no. Nadaljujemo z vzponom, kaj se tlele dogaja. Veter mogoče in potem še malo človeške pomoči. Skratka, ne vem, 3/4 gozda je podrt ga. Ampak dober, ne bomo se zdaj preveč zadržvali, a ne? In šibamo naprej. Se že bližamo. Evo ga stolpek, tamle je. Še mal, še mal, še mal, pa smo tam. Na vrhu tega le stolpa nas seveda čaka en ful lep razgled, tako da ja, se je splačal malo potruditi in prsupihati na vrh. Tako kot pri vsaki stvari, ne, v življenju, ki se nam zdi malo težka ali pa malo neprijetna, ampak pol, ko gremo čez to, nas vedno čaka kakšno lepo darilo. No, drugače pa tale stolp na Boču gre še višji, ampak nisem neka navdušenka nad višinami, tako da bo od tule razgled čisto dober. Za konc pa hvala vam, ker ste gledali, ker ste spremljali in bom vesela, če spodaj v komentar napišete, kaj je tista stvar, ki
ki, ki veste, da bo od vas zahtevala ene par takih trenutkov, ki ne bodo najbolj prijetni, ampak se hkrati zavedate, da vas na koncu čaka nekaj lepega. Do naslednjič, adijo.